Spoštovani obiskovalci, dragi poslušalci, prav lep dober večer in pozdravljeni na tretji okrogli mizi Radia Ognjišče na temo podobe Slovenije v medijih. Minuli teden smo v Celju in Kopru spregovorili predvsem o etiki v medijih in prihodnosti tiskanih medijev na spletu. Nocoj v Šentjerneju pa bomo skušali osvetliti vprašanje, kaj pravzaprav zanima javnost in kako interes javnosti vpliva na medije same in na njihovo poročanje o dogodkih in zgodbah ter na njihovo usmeritev. Veseli smo, da so se našemu povabilu na okroglo mizo odzvali gospod Tone Hočevar, novinar časnika Delo, pa tudi nekdani dopisnik iz Latinske Amerike in iz Rima oziroma Vatikana. Pozdravljeni. Gospa Barbara Štrukelj, odgovorna urednica Slovenske tiskovne agencije. Duhovnik, moralni teolog in publicist, gospod Andrej Marko Poznič. In pa urednica revije Vzajemnost, sicer pa do nedavnega pa je bila več kot 10 let na čelu časopisa Dolenjski list, gospa Jožica Dorniš. Dovolite mi, da na začetku naše razprave vsakega od vas povabim, da pove nekaj o svojih izkušnjah in mnenju o podobi Slovenije v slovenskih medijev. Gospod Tone Hočevar, kakšno je vaše razmišljanje o medijski podobi Slovenije skozi percepcijo vašega dela? Kakšna je percepcija, vaša percepcija Slovenije v medijih? No, jaz sem Slovenijo, a se sliša? Slovenijo gledal tudi od daleč, glede na to, da sem bil zadnjih 16 let v Rimu, sem jo gledal tudi skozi očala, ne vem, drugih ljudi in od zunaj, od kjer pa zgleda manjša, bolj oddaljena, ravno tako skregana, kot so Slovenci po svetu. Kamorkoli prideš, se Slovenci razkolajo, pa naj bo v Vatikanu, verjetno v Šentjerneju tudi, vem, da se v Ljubljani, v Črnučah, v Šiški. Skratka, Slovenci smo pač taki, da se radi spremo že zaradi česa, torej tudi mediji ne morejo biti veliko drugačni. In gledamo pač vsak s svojimi očali na to svojo stvarnost, tudi rišemo jo tako in tudi mediji so, ne vem, meni se zdijo, odkar se prilagajam novi, jaz sem drugače upokojen novinar, to moram povedati, ne? Že nekaj časa, tudi zadnja leta v Rimu sem bil že v pokoju. Skratka, penzionist, ki lahko klati tudi včasih kakšne take, ker nima več lastnikov, ki bi ga namreč lastniki pri nas zdaj nekako določajo, kaj je prav, kaj ni prav. Ne toliko o zunanji politiki in tudi ne o Vatikanu ali o Italiji, ampak ko gre za domačo politiko, pa seveda lastniki medija prišepnejo, pa je čisto vseeno, kateri medije in katere barve. Ne? Slovenci smo pač tudi na tem področju se približali belemu svetu. Vse Evropa je taka, včasih je bila samo Amerika taka, da so lastniki določali, kaj kdo napisal, potem je pa Washington Post imel čisto svojo politiko, dokler jim niso povedali, ne ga nehajo lomp, ne? Da bojo pač pisali tako, kot bo lastnik hotel. In to se pri nas dogaja, taka je tudi realnost v naših medijih. Skratka, vsak piše to, kar hoče lastnik medija, potem imaš pa nekatere, ki skušajo biti malo bolj, recimo po svoje pa svojim mnenjem, drugače pa, kot smo prej malo klepetali tam, ne, zakaj se nekdo spremenil, vsi se ni, ne, sam novega lastnika ima. Ja, hvala lepa za to uvodno istočnico o vplivu lastnikov, seveda na poročanje o stvarih in
o tem, kako uresničujejo novinarji in mediji javni interes, to bomo še veliko govorili. Gospa Barbara Štrukelj, kako pa v luči dela, ki ga upravljate vi na Slovenski tiskovni agenciji, vidite vi podobo Slovenije v medijih? Dober večer še z moje strani. To vprašanje je zelo zanimivo, no? In deloma je že gospod Tone osvetlil eno od facet tega, kako se Slovenija vidi v medijih. Jaz bi pa mogoče glede na to, da prihajam iz Slovenske tiskovne agencije, ki ima kot edini medij v Sloveniji tudi angleški servis in torej poroča o dogajanju v Sloveniji za tuje javnosti, bi pa mogoče z vami delila, kaj jaz slišim od naših naročnikov, sem sodil večinoma tuje ambasade, tuje gospodarske družbe, tuje organizacije. Se pravi, kako oni recimo vidijo Slovenijo, glede na to, da, da se recimo Slovenija v zadnjih časih žal nezadržno premika po lestvicah navzdol, ne? Tako gospodarske uspešnosti, ne vem, konkurenčnosti, in vseh mogočih, se pravi, kazalnikih, ki nekako so tudi mednarodno pripravljeni in torej razkrivajo na tako dost objektivno sliko. Ne. Njih predvsem čudi, kako nekako Slovenija ne zmore več nekega konsenza, neke moči, da naredi razvojni preboj. Temu se recimo tujci neizmerno čudijo. Ne. In zdaj na to vprašanje si bomo pač mogli odgovoriti mi, prebivalci, državljani, ne vem, ljudje, ki tukaj živimo. In mediji, ki iskanju tega odgovora seveda lahko prispevajo svoje, lahko pa tudi zameglijo sliko. Ne? In jaz mislim, da danes bomo še govorili o tej optiki in jaz mislim, da je to ena od zelo pomembnih komponent tudi delovanja medijev. Ne? Hvala lepa. Če smem nadaljevati s predstavnico pravzaprav lokalnih medijev, pač do nedavnega lahko rečemo. Gospa Dorniš, kako se po vašem mnenju zrcali Slovenija skozi slovenske medije? Dober večer še v mojem imenu. Ja, seveda jaz bom danes govorila še vedno bolj o lokalnem mediju, ker imam pač največ izkušenj. Sem pa v teh dneh, ko sem zamenjala službo in se vozim v Ljubljano in se pravi iz Ljubljane, usmerjam pogled proti Dolenjski in našemu koncu, dobila še eno dodatno sliko. Slovenija je zelo majhna, vendar iz Ljubljane pogled na nas dol, Dolenjce, je pa videti tako, kot da smo zelo, zelo daleč, kot da smo zelo, zelo drugačni, pa nismo. In tudi, kar se medijev tiče, sedaj mogoče ta moj pogled nazaj na Dolenjski list mi pove, da je to dober časopis, da smo in še delajo zelo dobro in da biti lokalen novinar ali pa lokalen medij je pogosto veliko težje, kot pa spremljati tu pa tam kako zgodbo iz Ljubljane oddaleč. In ta pogled, ta odnos, vedno so bili lokalni mediji manj vredni v luči večjih, sedaj pa tudi z razvojem interneta in vsega se mi zdi zelo pomembna lokalna novica. Ljudi zanima, ker je pomembna za njihovo življenje, za njihovo odločanje, kaj bojo storili jutri, tako na gospodarskem področju, tako na šolskem, kam bojo otroka vpisali v šolo. In teh splošnih, vse svetovnih novic je polno. Medijev je polno. Lokalnih novic pa ni tako veliko. Predvsem pa, ker sem človek iz časopisnega medija, zagovarjam vlogo časopisov, pa naj kdo reče še tako, da je to medij, ki se poslavlja, ki je preživel. Še vedno so časopisi vrh informacijske piramide, in lokalni časopis, kot je Dolenjski list, jaz mislim, da je še vedno medij, ki v lokalnem okolju prinaša največ lokalnih novic, predvsem pa ima tudi največ zaposlenih novinarjev, to je pa potem že naslednja zgodba, o kateri bomo verjetno še kaj rekli, se pravi ljudi, ki
morajo delati v interesu bralcev. Čeprav je kolega mi pač prej namignil, da morajo vse bolj delati v interesu lastnikov, pa vendarle oni so na terenu in kot prva dolžnost bi jim morala biti, da spremljajo, kaj se dogaja in da delajo v vašem interesu. In ni problem samo tem, da morda lastniki naročajo, jaz sicer nisem imela tega, nimam takih izkušenj hudih, da vse naročajo, pa vse je naročeno, kar se piše, ampak se mi zdi, da danes se zelo velika škoda dela slovenskim medijem s raznimi racionalizacijami, z zmanjševanjem števila zaposlenih, zmanjševanjem plač, zmanjševanjem števila honorarnih sodelavcev. Vse več mora novinar narediti in veste, ko je treba vse več, je tudi vse manj kakovosti, vse manj preverenih informacij. Skratka, to ni dobro, ne za medije, ne za družbo. Najlepša hvala. Gospod Andrej Marko Poznič, kakšno pa je vaše razmišljanje o medijski podobi Slovenije? Mislim, da sem najprej dober večer. Na nek način povzemam osebno vse tri predstavitve, namreč jaz sem iz tujine. Bil sem kaplan na kapitlu in srečeval sem mnoge, ki poznajo Slovenijo po Slovencih. V tujini, ko sem bil drugič tam v Rimu in soustvarjam portal časnik.si. To je internetni medij, nima lastnika in nobenega plačanega zaposlenega. Vsi, ki tam pišemo, pišemo čisto zaston. Nič od nič ne dobimo, kar je seveda v danih razmerah svoj unikum, ampak omogoča pa tudi največjo svobodo, ker niti noben ne more zahtevati, piši o tem. In nisem soudeležen kot duhovnik normalnega boja za preživetje, ampak opazujem od blizu in v stiku s ljudmi dogajanje v Sloveniji. In prvo, kar bi jaz rekel, glede na naš medijski prostor, je ta, da v Sloveniji obvlada eno veliko nesorazmerje. In to nesorazmerje je tako veliko, da je kot ena rdeča stena in na njej je nekaj pikic tega onga druzga. In te pikice so tako moteče, da gre na živce, ker ne mislimo vsi enako. Slovenci nismo v zgodovini nikoli imeli časa, ker to se naučiš, razmišljati drugače, drug od drugega in se pri tem spoštovati. To še čaka in na to pot še nismo stopili. Zdaj imamo čas, ampak nočemo. In to nesorazmerje je tisto, kar mene kot pripadnika manjšine v medijskem prostoru strahotno boli. Zato, ker če ti stalno ponavljajo eno in isto, ti sperejo možgane. In nihče od nas ne mara, da bi mu prali možgane. To ne srečaš človeka, ki bi rekel, meni so pa sprali možgane, ker to je ponižujoče. In je prav, da je tako. Ampak mislim, da smo mi tako daleč, da tega niti več ne čutimo tako. In ko prideš iz tujine, z drugačnim denkajem v glavi, to zelo močno občutiš. Slovenci, ki pride na obisk v Slovenijo, ki razumejo naš jezik, ki niso tujci, tujci govorijo o Sloveniji tisto, kar jim mi povemo. Napišejo članek, ki smo ga in mi napisali, da besedno. Jaz berem recimo kakšnega nemškega, kakšnega italijanskega, kakšnega španskega in kadar piše o Sloveniji, se vprašam, kdo jim je povedal. Ker oni ne znajo slovenščine. Slovenci pa, ki jo znajo, se pa dosti krat iz tujine presenečeno in zgroženo ugotavljajo, pa kaj vi delate? Hvala lepa tudi za vaše uvodne besede. Podnaslov današnje okrogle mize je pravzaprav vprašanje, kaj zanima javnost in kako to vpliva na medije. Vprašanje, ki
v bistvu sproža več podvprašanj, ki se nanašajo na interes javnosti in uresničevanje te pravice javnosti do obveščenosti. Prva misel marsikaterega od nas pri tem bi bila, bralce, poslušalce in gledalce zanimajo dejstva, zanima jih tisto, kar dejansko ima vpliv na njihov vsakdanik in na vašo kakovost življenja, naprimer, kaj država počne z davkoplačevalskim denarjem, pa to je zgolj eden od primerov. Zato, ker ima vsak človek svoja pričakovanja o svetu in življenju, pa ima tudi vsak človek svoj najljubši radio, časopis, televizijsko oddajo, od katere ve, da bo slišal nekaj, kar ga zanima. Tako kot imamo ljudje različne interese in vrednote, obstajajo tudi vsebinsko raznoliki mediji. Pa vendarle, ali obstaja sploh nek skupen interes javnosti, neko zanimanje, ki ga imajo vsi ljudje, ko gre za branje medijev, gledanje televizije, poslušanje radija? O čem po vašem mnenju ljudje danes sploh radi berejo? Zakaj posegajo po nekem mediju, gospod Hočevar? Vse manj posegajo po medijih. Mislim, da počas postajamo, ne vem, podobni Italijanom, ki sploh več ne berejo, ampak gledajo samo še poneumljene televizijske oddaje. Vse to so prej že počeli v Ameriki, zlasti pa v Latinski Ameriki. Od tam prihajajo tudi te najbolj gledane nadaljevanke, ki jih naša publika gleda. Mislim pa, da žal časnikov skoraj ne berejo več, vedno manj, ne. Bolj odmeva ne vem, televizija, recimo, ne. Pa tudi televizija, ne, ljudje, zlasti mladi, se zdaj informirajo na spletu, ne. Na spletu pa najdeš vse, kar hočeš, ne. Zlasti pa vse tisto, kar nočeš, ne. Ne, res, mislim, jezik, slovenski jezik je na spletu zgubil skoraj vse, ne. Tam se vse neumnosti naberajo na enem mestu, še zlasti pa hudo, ker se ljudje zmerjajo, nekam pošiljajo in tako naprej, pa nikoli ne veš, kdo je ta, ki zmerja, kdo je ta, ki trosi. Lahko je to njegova resnica, lahko je navadna neumnost, lahko je navadna provokacija. Lahko je tudi resna tema, ampak če je anonimno, je to seveda tudi za resne medije zelo, zelo vprašljivo in težko. In jaz recimo sploh ne berem več odmeval na članke in to, ker tam je pa toliko tega, se to ste vsi že preizkusili, pa je čisto vse eno, v katerem mediju je, ponavad se isti ljudje oglašajo in trosijo neumnosti, ampak to zastruplja, ne. Ni najbolj bistveno, zastruplja pa, ne. Mislim pa, da zaenkrat jaz zelo upam, da te pisani, tiskani mediji, naši mediji, mislim, oba pripadava te vrsti medijev, ne bodo izumrli. Jaz mislim, da ne bodo. Tako kot radio, ne vem, če se spomnite, ne vem, pol stoletja nazaj ali pa malo manj, ko so rekli, zdaj pa radio ne bo več, ker je televizija, ne. Radio je preživel in je bistveno bolj kvaliteten kot televizija. In jaz poslušam radio, televizijo pogledam sem in tja kdaj, ker vseh tistih neumnosti, ki jih zdaj trosijo s temi nadaljevankami, sem tem pač tega ne moreš, ne. Gospa Barbara Štrukelj, katere teme zanimajo ljudi, javnost, glede na stanje, v kakršnem je naša država, gospodarsko in socialno zdaj? Kaj bi vi rekli, sodeč po vaših novinarskih izkušnjah? Ja, zdaj mogoče uvodoma bi jaz pojasnila, da Slovenska tiskovna agencija ni medij, ki bi neposredno nagovarjal bralce, ne. Mi ponujamo informacije drugim medijem, ki jih potem uporabljajo kot osnovo za nadgradnjo ali pa morda celo za čist neposredno posredovanje naprej svojim konkretnim bralcem. Glede na to, da sem pa že vrsto leta, ne, v novinarskem poslu, pa lahko rečem, da se mi zdi, da se v zadnjem času
kako bi rekla, potreba ali pa kaj ljudje radi berejo, spremljajo in tudi konzumirajo po medijsko, izredno spremenila. V bistvu se praktično prodajajo oziroma berejo teme, ki jih včasih nek resen novinar sploh ne bi obdelal, bom rekla, se pravi pokril, spremljal in tudi napisal. Ne? Tako da novinarstvo kot nek pojem je zdaj dobilo neke nove konture, neke nove obrise, ki morda z neko to staro, tradicionalno šolo, vključno z vsem znanjem, ki ga je včasih mogel imeti novinar, med drugim tudi znanjem slovenskega jezika, ne? Nimajo več veliko skupnega. Ne? In to je tisto, kar recimo mene osebno in kot urednico in kot novinarko mogoče najbolj skrbi. Mislim, da je prav, da imamo pluralen medijski prostor z različnimi ponudniki vsebin, ampak morajo pa veljati neki profesionalni standardi, no, in jaz mislim, da tukaj bi se v slovenskem medijskem prostoru lahko odprla marsikatera debata in sem zelo vesela, da je Radio Ognjišče tudi načelo to tematiko, skozi da niso okroglih misel. Gospod Poznič, kaj vi menite morda o tem problemu, ki ga je omenila Barbara Štrukelj in kako pravzaprav vplivajo tudi omenjeni komentarji na pač možnost komentiranja na novice, ki so objavljene, na stvari, ki so objavljene na spletnih medijih, ker tudi sami pišete za spletni portal. Ja, spoznal sem, da ni nič tajno, ne? Ni anonimno. Tisti, ki upravlja portal, ve, kdo piše. In bi moral večkrat dati vedeti, da ve, kdo piše. To je, na internetu je množičnost, ni pa tajnosti. Vse na internetu je javno. Če znaš malo pobrskati in če si računalniški mojster, boš prišel do vira. In ko boš prišel do vira, prej ali slej uganeš ali najdeš človeka. Vemo, da ti lahko skozi videokamero, ki jo imaš na ekranu, tebe gleda nekdo, ki te sploh ne poznaš in te ne mara. Vemo, slišimo in beremo lahko to. Ne samo tajne službe, ampak dobesedno, kdor to zna in ima morda sredstvo in čas. Torej, to je prva stvar. Anonimnost je dejansko malce utvara. Je množičnost in tisti, ki pišejo, se zanašajo na to, da so tako majhne ribice, da jih ne bo noben preganjal. V tem je en tak trik v tem. Druga stvar, beseda profesionalno. Ne? Profesionalno, kaj je profesionalist, da ga je plačano? Tisti, ki, ko nekdo živi od tistega, kar dela, je profesionalc. Pa naj bo duhovnik, kmet ali delavc. To je profesionalc, je tisti, ki ni fušar. Jaz fušam, ko pišem svoje komentarje, moj hobi, tako rekoč. Nisem profesionalc, sem tukaj edini amater v tem smislu. To pomeni ta beseda. Da so to plačane osebe, ki živijo od tega, kar delajo in po čemer so poznane. Kaj je to torej profesionalno? To pomeni, da je dobro opravljeno. Prostite, marsikateri vodovodar je boljše, da bi zaprl. Pa ne, ker je edini, ki je tam. Tako isto novinari. Marsikateri je tako slab, da se vprašajo, zakaj je tam. In potem prejemo do slovenske stvarnosti, ker pozna strica, ker pozna teto, ker ima pravo šolo in ker piše tisto, kar mu pove, ne morda lastnik, ker ne vemo, kdo so lastniki naših medijih, ampak ideološko usmeritve medijev. Vsi naši mediji so pravzaprav ideološko gledano v najbolj širokem spektru svetovne nazorsko gledano isti. Odbereš enega, drugega, tretjega, ni nobene razlike. In v mednarodnih novicah, ko se sprehodim po svetovnih medijih, vidim isto sliko, isto novičko, isti vir, pa iste prispevke po televizijah. Recite karkoli, boste videli. Se pravi, vsi prepisujejo drug od drugega, govorijo eno in isto, in potem se jaz na koncu vprašam, kaj se je resnično zgodilo tam v Afganistanu? Vse sploh ne vem. Ker nisem mogel ugotoviti, sem bral isto pri Nemcih, isto pri Špancih, isto pri Slovencih, isto. Spravi, novice so sicer množične, ampak težko prideš do unega. Ko pa se to zgodi v lokalnem prostoru, tiste stvari, ki vi poznate iz drugega vira, ki ste jih doživeli,
ki jih razumete. Tam pa bolje sledite, ker to, kar berete, postavite v svoj okvir in veste, kako morate to brati. In važno je, da mi imamo orodja, ključe, da novico, ki jo preberemo, lahko umestimo v širši krog. Ker novica je tako kot en zoom. Vzamem daljnogled in tisto majšno stvar tamle prinesem k sebi, ampak vse ostalo pa ne poznam. In tisti, ki zoomira, ki me obvešča, tisti me tudi ne obvešča o vsem ostalem. On izbira to. In jaz si moram na nek način kot posameznik priskrbeti način, kako to razumeti. Laže je slovensko stvarnost, vi vsi razumete, zdaj kaj z nepremičninskim davkom, ko vidite, kako boste morali plačati. In čudim se, da niste besni na državo, na vlado, na to vlado, ne na prejšnjo, na to, ki nam je ta davk dala, pa na vse napake, ki so tam, na to vlado se morate jeziti, ne na une, ki jih ni več. In to je tisto, kar manjka pri nas. Mi živimo v tem, da bomo kritizirali nekoga, ki ga ni. Prostite, to je malo neumno. In to je to. Profesionalno pomeni plačano. Pošteno naj bo. Pa tudi, če drugače misli. Naj napiše, jaz ne maram tega človeka, ampak pišem tako, tako. In jaz, ki ga bom bral, ki se ne strinjam z njim, bom rekel, ha, polej, kljub vsemu je pisal po resnici. Je pošten, se ne strinjam z njim. Tukaj Slovenci zelo grešimo. Gospa Dorniš, kako ste se na Dolenjskem listu ravnali po interesih javnosti? Kako ste odločali o tem, na kakšen način boste neko stvar, nek pojav, dogodek pokrili? Ali ste doživljali kakšne pritiske? Ja, medija brez pritiska ni. Kdor bo to rekel, da obstaja, mislim, da laže. Laže se je odločati, če dobro poznaš stvarnost ali okolje, v katerem delaš, in če imaš to tudi dobro, neposredno pokrito. Skratka, da imaš tam dopisnika, da imaš tudi ljudi, ki jih poznaš, potem je to laže se odločati. Moram reči, da pritiski seveda pred volitvami so velike želje. Kdo bi vse bil v časopisu, za intervjuje so strašno zainteresirani in tako naprej. Vendar jaz iz svojih izkušenj lahko rečem, da sem si pomagala z enim takim preprostim kmečkim načelom. Skratka, da sem naprej napovedala pravila oziroma v uredništvu smo se dogovorili in tega se kar se da držali. To pomeni, da ne smeš potem nekomu spregledati, drugemu ne, in moram reči, da kakih hudih problemov nismo imeli. Seveda vedno se kdo najde, ki poskuša. Moram reči, da so to spoštovali in da so mi celo potem nekateri rekli, veste, to vam damo pa prav, čeprav niste, ne vem, nam so rekli, da smo rdeč medij, pol drugi so rekli, da smo že črn medij. Skratka, ko sem slišala z obeh strani, se mi je zdelo, da smo ravno pravšni. Skratka, treba je ljudi poslušati, treba je poslušati tudi novinarje. Dolenjski list ima še vedno zelo veliko novinarsko ekipo za ta majhen prostor in to smo tudi večkrat slišali od lastnika, češ koliko nas je, v bistvu za dobro delo nas je pa premalo, če bi hoteli še bolj temeljito pokrivati. Tako da seveda je to bila tudi naša percepcija. Ni nujno, da je vedno prava. En pogled nam je pa tudi splet dal, ko ste prej omenjali te komentarje. Jaz bi, recimo, če jih pogledamo, treba je prečrtati tiste, ki so zelo grdi, pa tisti, ki so zelo lepi, ki hvalijo. In tisto, kar ostane, je mislim, da kar blizu realnosti. Predvsem pa smo zelo spodbujali, da bi se ljudje predstavili, da bi se s pravim imenom komentirali. Tega enostavno nismo dosegli. Kultura dialoga,
komentiranja je zelo na nuli. Na začetku je novinarje pri nas to tudi malo prizadelo, kasneje postaneš imun, ker to ne bereš več, ker ni realno. Jaz še vedno zagovarjam, da bi moralo biti podobno kot v časopisih, kjer se ne objavlja anonimk, da bi moralo to veljati tudi za splet. Je pa res, kot je kolega dejal, vse se da izslediti. Imeli smo primere pri našem časopisu, ko je prišlo na sodišče in dejansko so odkrili pisce. Tako da neke anonimnosti ni. Gospod Hočevar, morda nadaljujemo z vašo, z vašim delom. Vprašanje, ki bi vam ga rada zastavila, je, kako pa ste se vi odločali o tem, kaj boste v zvezi določeno tematiko napisali v prispevek, v članek, ko ste bili recimo dopisnik? Ali ste tudi vi se velikokrat morali ravnati po nekih nasvetih oziroma usmeritvah lastnika? Prej ste dejali, vsakdo je moral narediti domačo nalogo, kako bi ne, to sem rekel v primeru čist določenih ljudi, ko smo se tam pogovarjali pri kavi. Ker čist določeni ljudje, ki sprejemajo najvišje položaje ponavadi, ti se prilagajajo, s tem nisem mislil, da se ravno vsi novinari, sploh ne, ne. Tisti, ki pač kandidira za nekaj zelo pomembnega, se pač mora, po moje, to je bilo zmeraj in najbrž tudi zmeraj bo, ne, saj malo prilagoditi, ne. Novinarji na splošno, vendarle ne. Kako sem sam ravnal? Najprej sem bil dopisnik v Mehiki, sem se lovil, najbolj sem lovil sam sebe in nekako se skušal najti, ne. Potem sem se pač nekako ujel in je bilo v redu. Ko sem videl, da me tudi veliko tujih medijev objavila, sem ugotavljal, da sem nekako morda le ujel kakšno resnico in tudi kaj, kar ni bilo splošno znano prej. Ne. Zelo hudo je bilo na Kubi, kjer so me tudi izganjali. Zaradi pisanja pa sem se nekako rešil, mislim rešil. Jugoslovanski ambasador Slovenc je bil moj največji nasprotnik. Je skupaj z njimi mene izganjal. Ne. Vsej zato sem se potem rešil, ker sem le našel nekoga, ki je nekako ugotovil, da v bistvu je to udbovski obračun tudi iz naše strani, ne samo kubanske. No in sem tist preživel in ves srečen prišel domov, še zmeri pa rad hodim na Kubo, pričemer me, ko pridem tja, nič drugega ne zanima, kaj najti znance, prijatelje, sošolce od svojih otrok, ki so zdaj seveda stari 40 in več. Ne. No, v Rimu je bilo drugače. V Rimu Italijo spremljati je zelo preprosto. Ne. Mislim, prodajajo ti milijon novic, ne, ki jih moraš nekako zbrati in si poskušaš nekako vrednostne, svoje vrednosti postaviti. Da. V Italiji ni bilo nobenih pritiskov. Mislim, da tudi ni bilo pritiskov, kar zadeva. Ker to je pa že v novem času bilo. Ne. Prej sem govoril še o prejšnjem obdobju, to pa zdaj, ker sem bil 16 let. V Vatikanu rabiš pa kilometrino. Ne. Tam pa približno, da zveš, kaj se dogaja, pa da te spoznajo, je približno tako, kot ko sem spremljal vzhodno Evropo ali pa na Kubi. Ne. Zelo težko se je dokopati do novic, pravih novic, govorimo o resnicah, ne, ker ti prodajajo take in drugačne. Ne, pa ne vem, še do danes nisem ugotovil,
a je to orkestrirano, a te preizkuša kdo, ali je to nalaž. Ampak zgodil sem je z našim slovenskim rojakom, ne, da je prileto na nam sprejemu, pa rekel, to, kar si pa zdaj napisal, pa res ni res. Ne. Sem rekel, a si prepričan, da ni res. Ne. Absolutno. Ne. Sem rekel, pa bi ti to povedal svojemu šefu, da je to natolcevanje. Pa prav, zakaj? Jaz sem rekel, lej, si tam lepeva, kaj le, pa mu reči, da je natolcevanje. Prav, a te on rekel, sem rekel, ja, pa ni natolcevanje. No, tako je v Vatikanu spremljati, včasih težko, ne zmeri. To je samo ob zlo, mislim, v 16 letih se ti to zgodi trikrat. Tako kot pa vso drugo, tako kot v Novom mestu ali pa v Šentjerneju, ne mislite, da je drugač. Ne? Lokalnim dopisnikom ravno tako prodajajo take in drugačne novice in poskušajo vsak svojo resnico spraviti v javnost. Ne? To se dogaja resnično povsod. Bote pripričan, da tudi v Šentjerneju ali pa v Mršeč vas. Ne? Mršeč vas bolj poznam, kaj Šentjerne, zato sem rekel. No in drugač pa potem, pač, ko si pa več let, pa moram reči, da sem se jaz tam zelo dobro počutil, da sem imel dobre informacije. Je pa nekaj bilo težje kot nekaterem drugem. V Italiji se recimo o temah, ki so pri nas včasih ali tabu, ali se pa takoj skregamo, piše ali pa govori zelo odkrito, malo se skregajo, pa je vse v redu. Ne? Pri nas pa nekaterih stvari, ne vem, skor ne, jaz sem enkrat napisal, da so skauti kadrovska valilnica, ne, in je iz Slovenije padel pomen, tako kot da sem komu mater zmerjal ali pa obol, ne. No, pa sem pa dal posnetek, ko je Giulio Andreotti, ki je bil glavni voditelj skautov tam dolga leta, ne, men pripovedoval pač o tem, da brez te kadrovske valilnice, kar je skautska organizacija, krščanska demokracija ne bi preživela. Ne? No in ko sem to objavil, pa me niso več zmerjali pri nas, ker so mislili, da jaz natavcujem s tem. Skratka, ej, od to, kar zdaj pripovedujem, jaz ne vemo, Kubi ali pa Vatikan ali pa Italiji, vse to se dogaja seveda tudi v Novem mestu, vse to se dogaja tudi v Ihanu, interesi so taki in drugačni. Ne? In novinarja, pa ne bo, lokalnemu dopisniku je najtežje. Ne? Ampak ko si ti na tujem dopisnik, si ravno tako lokalni dopisnik v kraju, kjer delaš, ne? Ti nisi nič drugega kot lokalni dopisnik potem. Ne? Tako da zlasti lokalnim dopisnikom, če tam še živi stalno, pa da ne more jeti, jaz sem se lahko spoko pošel, ne? Če si pa ti tle doma, pa da si dopisnik iz Šentjerneja, ne? In da se zameraš temu županu, pa prejšnjemu, pa naslednjemu, ne? Ker zmer je vse povezan, ne? Tudi tist, kar pada po ljudeh, ne? Ne vem, ena, druga, tretja in četrta vlada pripele do katastrofe, vsi skup, ne? Vsak mal. In tako tudi župani in novinar se znajde med kladvom in nakovalom. Gospa Barbara Štrukelj, kako bi vi to komentirali? Ja, jaz se s Tonetom marsičem strinjam. Ne? Jaz sem tudi sama 2 leti preživela v Nemčiji, delala sem na radiju Deutsche Welle in tam sem se v bistvu prvič srečala z eno tako, kako bi rekla, tujo novinarsko srenjo, kjer so za razliko od Slovenije dejansko cehovska in profesionalna, da se malo navežem, pravila, ne? In to je bila zame ena velika izkušnja, tudi potem, ko sem se vrnila nazaj v slovenski prostor, je bil ta trk, ne, tistega, kar sem tam se naučila in bila priča in potem tudi, kako je to bilo tedaj še v Sloveniji zame, kar precejšnja šola. Ne. Je pa res to, da dejansko, ko si ti prvi člen v verigi poročanja, ne, je tvoja odgovornost in v končni fazi tudi tisto, kar napišeš, o čemer poročaš, največja. Ne, ta odgovornost in potem seveda v končni fazi do svojih bralcev, poslušalcev in tudi do tvojega, ne vem, novinarja, pardon, vira, ne, se pravi tistega, ki si ga spraševal ali pa ti je te podatke dal. Ne. Tako da
Te recimo dileme slišim tudi iz ust, bom rekla, v lastnih novinarskih vrstah na Slovenski tiskovni agenciji, pa tudi od kolegov, ne, ki jih imam med drugim tudi med dopisniki. Je pa res, no, kar bi poudarila mogoče, da ta informacija, ne, do katere včasih zelo težko priti, jo je pa tudi treba pravilno predstaviti. Ne? Tako da, če te eden cuka za rokav, da je to prav v njegovi zgodbi, drugi pravi spet nasprotno, a ne, moraš najbrž iti do konca in pač poskusiti izvedeti, kaj je tista prava resnica. Ne? Moraš dati pa besedo seveda obema, a ne? Če ne, stvar ni dovolj korektno narejena. Torej, javnost ima pravico do obveščenosti. Ta pravica pa ima neke meje. Novinarska etika določa, da pravica javnosti do obveščenosti seže le do tam, kjer se začne pravica do zasebnosti pri neki javni osebi. Ta meja pa je pri različnih osebah ali pojavih različno postavljena. Gospod Poznič, do kje ima poslušalec, bralec, gledalec pravico vedeti, kaj počne neka javna oseba, kot je na primer politik, morda celo tudi papež, seveda, ker smo katoliški radio, tudi to nas predvsem zanima. Kje so tiste meje javnega interesa? Kako je ta javni interes sploh upravičen? S čim? Torej, jaz sem po strokovni izobrazbi moralist. To pomeni, da se na nek način ukvarjam s tem, kako naj bi ljudje pravilno ravnali. In če govorimo o pravicah in govorimo neskončno krat o pravicah, pridemo do točke, kjer se začnemo klati zaradi pravic. Ustno ali pa dejansko, ker moja pravica je ena stvar, ki je postala tako subjektivna, da tisti, ki ima moč, določi, kaj je njegova pravica. In briga ga vse vas drug svet. In zanimivo, vse pravice je treba plačati. Iz žepa, iz davkov. No? To je neskončna vrsta, kjer bi pokojni Bogdan Žorž rekel, potem pridemo do razvajenčka, ki je star, ki je odrasel, ampak je razvajenec. In s tem takim človekom si ne moreš pomagati, to je neskončen velik križ za vse ostale. Mislim, da moramo obrniti ploščo. In sicer razmisliti stvari, strani dolžnosti. Če bi vas vprašali, katere so vaše dolžnosti, znate hitro naročiti in potem točno veste, kako dobro ste svoje dolžnosti izpolnili. Zdaj pa, če svoje dolžnosti izpolnimo drug do drugega, tisti hip so vse pravice dosežene. Moja dolžnost kot državljan je, da me zanimajo stvari mojega okolja. Moje okolje je za vas Šentjernej, potem je občina Šentjernej, potem je Dolenjska, Slovenija in tako lepo počasi do vsega sveta in do one zvezde, ki je 1500-krat večja od Sonca, če ste so ravno kar odkrili. To so taki špiralasti krogi, kjer počasi, a zanesljivo, razumevamo vedno več. In ta dolžnost mi nalaga, da jaz ocenjujem delo javnih delavcev, politikov, gospodarstvenikov in drugih subjektov, ki name vplivajo svojim delom. Ker pa živimo v demokraciji, jih imamo tudi pravico izvoliti. In moja dolžnost je, da si izvolim takega, ki mi bo pomagal boljše živeti, pa če po možnosti v miru in pravici. Zato pa moram angažiran biti. Moram vedeti, kaj mislim, zakaj tako mislim, spoznavati drugače mislečega, se učiti spoštovanja do njega in kje je potem meja. Ja, čeprav je še tako zgečljivo, kaj je Holand delal svojo ljubico, ob pravici povedano, ne vas, ne mene ne sme zanimati. Ker je bil lahko, ali je še, spodoben predsednik Francije, so bili morda drugi, ki so slabši. Vete, nekje je na meja. Ja, vse me zanima, vse je javna oseba. Ne, vse me zanima, če ga cukali in ga ne cukali, če snifali. Ampak to samo toliko, kolikor to vpliva na njegovo delo v moji službi kot državljana.
v vse, v njegove plenice, če tako rečemo, pa res nimamo pravice. Ampak to velja tudi za duhovnika, to velja tudi za soseda, ko ga upravljamo, ne? To velja za vsakega človeka. Vsak od nas ima pravico, pozor, da ima en prostor, ki se mu reče intima, kamor javnost ne sme posegati. Še kako me pa zanima, kako podpisujejo pogodbe ti gospodje, ki so zdaj izvoljeni in neizvoljeni pri koritu oblasti in bom jaz kot državljan in potomci in čez 100 let plačevali, ker so si ti take pogodbe podpisali. In me jezi, ko ne morem o tem ničesar prebrati, vem pa, da se dogaja. In potem se vprašam, zakaj ne morem nič prebrati? Ja, ker nekdo, ki je profesionalc, tega ne objavlja. In če tega ne objavlja, potem je zato, ker se strinja s tem osebno, ali zato, ker mu urednik prepreči, ideološko, ali pa ker lastniku ne koristi, ker mu ne bodo dali oglasov. Ampak kdo je potem ta lastnik? Kdo so lastniki slovenskih medijev? Kdo je lastnik Pop TV-ja, ki je najbolj gledana televizija? Kdo je lastnik A kanala in Dolenjskega listka? Kdo je lastnik? Ne eno podjetje, ki ima kaselc na Cipru. Kdo je lastnik tistega podjetja, ki je na Cipru kaselc? Ker vedno je na koncu nekje ena oseba. To me pa zanima. In bi lahko bilo zahteva javnosti, da se lastnike medijev, osebe, javno napiše, lastnik dela je ta in ta človek. Ni delo kontrolira ta pa ta pa ta. Pop TV ta pa ta pa ta. Potem, ko poznamo tega človeka po njegovem stilu življenja, ko ga prepoznamo, ker je čist nekaj drugega, ne, če je nekdo, ki je pošten, skromen in ima ugled v družbi, ali pa velja za tajkuna. Običajno bo ta drugi bolj imel denar za take stvari. Vete, naša dolžnost je, da naredimo napor, da stvari razumemo, tudi če bolijo. Dolžnost novinarja je, da nam omogoči, da ta napor resnično pride do nekega uspeha. In nehajmo toliko govoriti o pravicah, ker vseh pravic tega sveta ne moramo plačati in jih ne moramo uresničiti. Gospa Jožica Dorniš, bi morda nadaljevali v zvezi s to istočnico ali želeli kaj drugače poudariti? No, morda. Veliko govorimo, kaj bi moral novinar, kaj bi moral medij, pa vendarle, če pogledamo, mediji so samo del te družbe. So odsev te družbe, so zrcalo te družbe in se pravi, da niso boljši, ne? Da odražajo to, tako kot v družbi je, stanje je. Vendar, mediji so tudi različni. Veliko jih imamo. Vse več imamo rumenih medijev, ker je pomemben samo še denar. Z druge strani bi se pa morali vprašati, kdo pa bere te medije? Zakaj jih berete radi? Katere medije spremljate raje? Zakaj jih spremljate raje? Večina uspešnih medijev je tistih, ki piše oziroma poroča rumeno in ki predvaja veliko stvari za zabavo. En resen časopis je treba kar nek trud vložiti, ga vzeti, prebrati, pa še recimo, če vzamem Dolenjski list, sem bila večkrat razočarana, kaj so ljudje najprej prebrali. Ne samo smrtnice. Kaj je eno gospo, ne? Pa tako naprej, ne? Se pravi take bodice, ne? Ali pa črno kroniko, ali pa zgodbe iz črne kronike. Še bolj se da to meriti na spletu, čeprav spet ne moramo reči, da ljudje bere samo rumeno, pa samo črno kroniko. Mi smo bili presenečeni, ko smo spremljali, da v leto, dve nazaj, ko se je pač le ta kriza, gospodarska kriza začela stopnjevati, da so ljudje zelo veliko prebirali novice iz gospodarstva. V letu 2012,
v letu 2012 je bila najbolj klikana, komentirana in brana novica, kako bo Akrapovič prišel v Belo krajino, nadomestil Danfos. Mislim, da vemo zakaj. Bela krajina nima delovnih mest, ne? In ljudje si želijo tudi te novic. Jaz bi tako rekla, oziroma kjer sem imela priložnost, sem apelirala na ljudi, bodite kritični, ne samo do medijev, do vsega, kar se dogaja okrog vas, pa tudi do medijev. Ne verjemite vsem, oziroma berite, in če je nek medij, ki je bolj verodostojen, sej, ta ima tudi potem več bravcev, oziroma gre potem tudi iz roda v rod, marsikje, in to ni samo značilnost naša, recimo jaz sem spremljala na Švedskem, če so pač veliko prebirala v Švedski, na Švedskem zelo veliko berejo ljudje časopise in to zadnjih 30 let se ta stopnja skoraj ni spremenila, kljub internetu. Pustimo, tam je šel razvoj malce drugače, pred nami je bil in tako naprej, pa vendar me je presenetilo, ko sem prebrala, da gre časopis iz roda v rod, oziroma da preberajo to, kar berejo sorodniki, prijatelji, znanci, skratka nek soroden pogled na svet. Ne? Pri nas v Sloveniji se pa imamo sebe zelo cenimo, v glavnem zelo, zelo visoko se cenimo, ampak po spremljanju medijev smo pa tako, kot je že kolega povedal, podobni Italiji, podobni mediteranskemu svetu, ki malo bere časopise, resne medije spremlja, ampak ki spremlja veliko televizijo, ampak predvsem tisti del, zabavni del. In ki vse bolj bere tabloide in tako naprej. In mene to tudi žalosti. Jaz mislim, da se moramo tudi kot družba vprašati, kaj to pomeni. Ne gre za to, ali bo Dolenjski list preživel ali ne, ali bo Delo preživelo ali ne, ali pa en drug medij. Gre za to, kako bomo mi živeli kot ljudje. Na tej točki, hvala lepa, bi rada povabila tudi vas, spoštovano občinstvo, da seveda ste povabljeni, da tudi sami zastavite kakšno vprašanje, kateremu od naših sogovornikov. Z veseljem bomo skušali odgovoriti, če kogarkoli zanima, morda v nadaljevanju, lahko tudi že sedaj, če je kakšen izmed vas pripravil kakšno vprašanje. Tukaj spredaj, samo trenutek, da sodelavka Tanja prinese mikrofon, da bomo vsi slišali. Veliko krat slišimo, recimo, sporočilo za javnost. Vemo, da je to sporočilo olepšano. Ne? Me zanima pa to, koliko lahko novinarji pridete do tiste resnice, ki je skrita, ki vemo, da je to samo sporočilo za javnost, do tiste resnice, ki je skrita v ozadju, če je to sploh mogoče. Ne? Ker sporočilo za javnost je pač nekaj, kar je za javnost. Ne? Kdo od vas bi lahko morda... Odkar je ta kuga tudi Slovenijo napadla, da morajo vsi politiki imeti predstavnika za tisk, on ima pa svojega predstavnika za tisk, pa podpredstavnika za tisk, ne? Nas bom uporabil besedo domačo, futrajo nenehno z uradnimi sporočili, ne? V katerih je izjemno malo resnice ponavadi. Ne? Ne samo, da je kaj prikrit, ne? Ampak je, če ti rečejo, zdaj pa tole črno, rečeš, da grem pa jaz pogledati, zakaj ni črno. Ne? Težko je priti v bistvu včasih do resnice, ker se zlasti v Sloveniji, tudi drugod, pa ne toliko je smislen, kot je nas prijel, politiki ravno skrivajo, vsi te predstavniki so njihov ščit. Ne? To grejo delati ponovat novinari, ki niso uspeli, ki niso znali slovenski, skratka, ki niso bili za noben del. Sem malo gropo, ne? Ampak največkrat je to tako. Ne? Ali pa tisti, ki bi bili radi, pa jim ni rad, ali pa grejo raj politično kariero delati. Ampak to je en hud ščit,
ki jo imajo pa, ki ga imajo skoraj vsi naši politiki. Dobre, starmu mačku, kot sem jaz, je včasih lažji, ker ponovat večino ljudi malo tako poznaš, saj nepribližno pa ga lahko pokličeš. Ne? Ampak te stvari, ki jo pa tako zveš, pa pač ne objaviš, to je problem, ker svojega vera ne boš nikoli uničval. Ne? Ne v Sloveniji, ne v Šentjerneju, pa ne v Vatikanu. Ne? Tako da to ni preprosto. Resnice pa v teh, kar ste vi vprašal, ni. Ali pa zelo, zelo malokrat. Gospa Štrukelj, kako pa je na Slovenski tiskovni agenciji z obravnavo teh informacij, ki so napisane strani tako imenovanih predstavnikov za stike z javnostjo? Kako novinari in uredniki obravnavate takšna sporočila? Ja, Slovenska tiskovna agencija je, tako kot sem že rekla, ne, v bistvu nek informacijski servis za ostale medije. Ne, in ta poplava sporočil za javnost oziroma sporočil, tiskovnih sporočil, takšnih ali drugačnih, vse to niso samo politiki, vse tudi gospodarske družbe, institucije, ne vem, bolnice, vsi imajo že svoje tiskovne predstavnike. Ne. Ta dotok teh sporočil za javnost je seveda, bom rekla, iz leta v leto večji. Ne. In dejansko, tukaj se mogoče malo na gospo Jožico navezujem, ta poplava informacij, a hkrati neinformiranost, ki jo ta sporočila in cel ta dotok nosijo, ne, je tisto, kar se mi zdi, da je tudi en izziv za novinarstvo v teh časih. Se pravi, novinari kot taki še nikoli nismo imeli toliko nekih virov, sporočil, letnih poročil, izjav, tiskovnih konferenc, ampak kaj pa res tista prava informacija je pa dejansko to, kar je gospod Tone rekel, težko je priti do nje, ne? In zato je pa potrebno veliko truda, veliko znanja, ki ga mora novinar imeti, veliko dobrih virov in tudi poguma, ne, da se objavijo prave informacije in pa tudi časa. In slednjega, ne, ob dejstvu, da smo vsi pod pritiskom storilnosti, pod racionalizacijami, pod zmanjševanjem sredstev, vedno bolj zmanjkuje. No? In jaz mislim, da je to tudi eden od razlogov za neke vrste padec kakovosti v končni fazi tudi novinarskega dela, ki pa mu moramo nekako se zoprstaviti in narediti konca. Ne? Še gospa Dorniš. Ta kuga se je razpasla tudi pri nas, ne, še dolgo smo bili malce na varnem, je bilo to samo drugje v svetu, pa v Ljubljani, zdaj imajo tudi manjše občine že tiskovne predstavnike, ampak ni dober, ne, ker ti vseljuje nek pogled in včasih, recimo, tudi sama sem spremljala sejo, pa sem potem napisala o tem, potem je prišlo pa sporočilo, ja, pa je izgledalo, kot da sem bila na drugi seji, a veste, tako da očividec, novinar, ki zna, ki to pozna, ki spremlja, ki ima čas, je še vedno v bistvu zlata vreden, če si ga medij lahko privošči. Moramo pa vedeti, da je novinarjev vse manj, medtem ko je PR službe če dalje več. Moramo vedeti še nekaj, da so novinarji vse slabše plačani in vse manj cenjeni, medtem, ko so tam dobro plačeni in v urejenih službah. To je tudi pri nas, na žalost. In kot pravi novinar, ne dela rad sporočil. Najrajši ima sogovornika, pa da poišče informacijo. Je pa res, da je teh sporočil vse več. Hvala lepa. Še morda kakšno drugo vprašanje iz publike? Če ne, gospa, izvolite. Ja, dober večer. Mene pa nekaj zanima, ker ste ravno pri PR-u, pa pri vsem tem, kako izbirati sogovornike. Če človek malo pogleda televizijo, pa je ni treba veliko, ali pa prebere časopis, vedno in isti ljudje so za komentiranje. To so dežurni. Veliko se jih spozna na vse stvari, od gospodarstva do politike, do cerkve, do zakona, do, ne vem, do razveze in tako naprej. Vendar so eni in isti ljudje. Po kakšnem ključu jih novinarji izbirate?
Zakaj ne pridete med navadne ljudi, ne greste po ulici pa vprašate tiste, ki imajo 300 evrov, ki imajo 500, ki so bolani, ki so sami, kako oni občutijo vso gospodarsko krizo, brez govorov gospe Bratovškove ali pa kogarkoli drugega, in njih pa vprašate, kako se lahko preživi, kaj si o vsem skupaj mislijo. Hvala lepa. Hvala lepa za vprašanje. Kdo bi želel odgovoriti? Gospod Poznič. Torej, gospa, postavimo tisto, kar ste povedali po konci. Na dnu je doživljanje človeka na ulici, ki ne razume naše krize. On jo občuti. Njega torej ne morete vprašati o naši krizi, ker je ne razume. Ne, mora biti nekdo, ki jo krizo razume. Običajno so to tisti, ki so jo povzročili. Ne, to problem pozna najbolj pa tisti, ki ga je naredil. Ne. In to pomeni, da se pomikamo po družbeni lestvici navzgor, to vemo, kaj je, ne. To so tisti, ki so bolj vplivni, tisti, ki so bolj razgledani, tisti, ki so bolj bogati. Dejstvo je, da je tako. Ne da se spremeniti, človeška omejenost. In tisti človek lahko razloži ljudem silnice, ki premikajo stvari in jim poskuša dopovedati, kaj jasno, da so dežurni komentatorji. Mislim, da je predvsem poznanstvo tukaj. Novinar pozna te ljudi in drugih nima nekako predpogledal. Naloga urednika bi bila, da reče, oprostite, zdaj pa ta bil že 10-krat, dajte unga druzga, on mora biti kaj še više kot novinar. Se pravi, tisti, ki je više, naj bi videl tudi dlje. Ko vidiš dlje, vidiš več, pa manj podrobnosti. To je to. In v družbi isti. Tisti, ki je, recimo, moj ideolog, ali Slavoj Žižek, recimo, ne? On vidi dlje, ima eno vizijo, jaz se lahko z njom strinjam ali ne, ampak on gleda, ne, recimo po svetu, ne, ne, svet je pa v krogu in nima meja. Ne, in lahko kvačka karče. Ne, ampak on je na tej ravni. Ne bo naši krivi, znači, ker je ne razume. Ampak ne, tisti, ki pa jo trpi, pa zasluži 300, pa s 300 ne prideš do konca meseca, ima pa popolnoma druge probleme. To moramo znati razlikovati. To je ena izmed stvari, ki se jih mi smo jih dolžni razumeti, ker smo dost pametni za to. In tu bi bilo, na enem primeru bom dal pri, mislim, da je Sveto in svet. Vsakič, ko se slučajno ustavim pri tistem programu, zdaj že 2-3 mesece nisem neče ustavil, nekaj ne gledam. Pogledam, kdo so, in tudi, če ga na 6 mesecev pogledam, so vedno iste obrazi. To se pravi, sestra, ki to vodi, novinarka, ki to vodi, ne, pač ta krog. In to omejenosti priznavam. Zdaj imam jaz tudi svoje prijatelje, pa jaz nisem druga, nič boljši od nje. To se ne nimam za to. Ampak res naveličaš se gledati iz tih obrazov. In prav bi bilo, da urednik poskrbi, da reče, ej ti, zdaj pa že poišči nove face, ker ljudje tega ne more več gledati. Gospod, ja, to je ena plat, seveda je to. Vse res je pa tudi druga. Ne? Edino tretji program televizije ima ljudi, ki jih snemajo po cesti, ker imajo snemavce, ki grejo delati za ston, zato da se lahko učijo in zato da lahko nekje delajo in imajo mlade novinarje, ki grejo delati za ston, da lahko kaj naredijo in da se lahko kaj naučijo. To je, kakor jaz vem, edini videoprogram, ki ima ljudi na cesti vsak dan. Ne? Dobro, zmeri na Tromostovju pa na Pogačarevem trgu. Ampak v redu, do tja grejo, ker grejo peša, ne? Ker to so ljudje, ki jim ne dajo avtomobila reportažnega, ne nič. Oni grejo peš do prvega vogala, morda niti ne do Tromostovja, ampak oni imajo žive ljudi, ki o tem pripovedujejo. Te vedno isti obrazi imajo pa več obrazov. Res je, da je tle malo lenobe, uredniške. Res je pa tudi, da imajo v Sloveniji različne politične barve svoje predstavnike, ki niso tiskovni predstavniki, ampak so
ustvarjalci javnega mnenja in so se nekako, jaz imam občutek, jaz sem prišel v Slovenijo nazaj po velik letih, zato to tudi gledam malo delič. Jih kličejo, ker vejo, da ta pa ta, ne? Vseh tudi jaz vse osebno poznam, pač zastopa stališče tega in tega in vemo, da kar bo povedal, bomo vedeli, da je to stališče te opcije, unje v dune opcije, ta tretje nekje vmes. In je vsem izjemno komod, če dobijo ljudi, ki bojo že povedali, ne, seveda stališča strank, bolj kot ljudi, ne, ljudi pa nimamo več, v rumenih medijih so, sam tist pa sploh ni res, ne, ker pišejo, tako da to je kriza, ne, ampak ta kriza ni nič drugačna kot kriza cele družbe, ne, zmeri manj bo novinarjev, ki bojo za karkoli plačan, ne, jaz v glavnem delam vse za ston, pa nič hudega se saj ne zgnijem kot penzionist, ampak vedno huje bo. Jaz mislim, da bo tega, da bi iskali mnenja ljudi še manj, ne? Ker ni nikjer nikogar, ki bi šel to delati, kar tako za zabavo. To je groza. No, jaz bi še dodala, da recimo v Dolenjskem listu je vsak teden anketa, kjer je več teh mnenj preprostih ljudi, ampak iz izkušenj vam povem, da pogosto smo jih težko dobili. Sploh, če je šlo kaj na temo zdravstva, na temo politike, skratka, kjer so se počutili, da jih zna to kaj stati. Ne? Raje niso povedali, ker so s fotografijo in svojimi podatki objavljeni. Pogosto je težko dobiti mnenje. Pol so pa ljudje, ki se veste, tako kot povsod, ki silijo v spredje, ne? Boj se tistih, ki hoče biti skozi časopisi. Te niso za časopis. Ne? V bistvu so pravi tisti, ki jih vidiš, ali te ljudje opozorijo, pa jih že skoraj težko prepričaš, da ti povejo zgodbo. Ne? Ja, izvolite, gospa Štrukelj. Ja, to je tako malo kot v šoli, a ne? Eni skozi roko gor držijo, pa hočejo biti vprašani. A ne? Je pa res, da stiske so velike, a ne? In jaz sem vesela, kadar vidim, no, tudi na televiziji, a ne? Ko se gre res delati zgodbo, a ne? Kar pomeni, da greš do človeka, ne vem, predstaviš njegovo zgodbo, poiščeš tudi mogoče ljudi, ki so odgovorni, da je ta človek pristal v takem položaju, a ne? Mogoče celo poiščeš rešitev skozi ta prispevek, a ne? In to je nekaj, kar ne gre za neko, upam, da nek falsifikat človekoljubnosti. A ne? Tle mislim, da morajo novinari res se srcem delati. A ne? In mi imamo nekaj tako v slovenskem medijskem prostoru, vendarle nekaj takih formatov oddaj ali pa ne vem, strani v kakšnih časnikih. A ne? In žal te boli srce, a ne, ka bereš te zgodbe. Tudi, če si iz tega posta, ker mislim, da dejansko, tako kot zdaj kaže, a ne, bo res sam še huje. V novinarstvu, ampak nasploh pa tudi še širše. A ne. Tako da. Hvala lepa. Še kakšno mnenje ali vprašanje iz občinstva? Sicer pa morda še, se posvetimo še enemu sklopu. Dejstvo je, da ko mediji o nečem poročajo, s tem tudi na nek način neposredno ali pa posredno vzgajajo ljudi, bralce, poslušalce, gledalce, oblikujejo njihovo podobo o svetu, o državi. Kako močno sta povezani torej vzgojna in obveščevalna vloga medijev? Gospod Poznič, morda, če najprej vas vprašamo. Torej, od informacije do uniformacije ni daleč. Vsak od medij hoče nekaj prodati. Se pravi, priti do svojih bralcev in obstati. Družba bi pa morala zavestno svoje državljane in člane učiti, kako to brati. Mi smo imeli v šoli svoj čas, sem bil, to je bil sedmi razred, če ne, še prej, ja, sedmi razred ali pa šesti, smo morali časopis prinesti in nas je učiteljica vodila skozi članek, razložila naslov, povzetek, ki je v malih drobnih čitkah in potem še sliko in tekst. In smo se morali v tistem članku prebrati ga, počrtavati, učiti se.
Spravi, v šoli je prostor, kjer te lahko sistematično vodi do to, da se naučiš brati. Si predstavljate, da bi v vaši osnovni šoli prišli in rekli eno uro brali recimo družino, mladino, delo, dnevnik, Dolenjski list. Da je, ker smo v Sloveniji, bi vsi lufti začeli, zakaj pa družina? Take stvari. Ne? Pravi, vzgoja medijev, ko je posreduje informacija, je pa v tem, ali je informacija resnična, ali bralec ve, s katerim ključem jo mora brati, ker vsak ima svojo miselnost. Jaz vem, ta človek ima to miselnost, torej moram vzeti rdeč ključ. Z rdečim ključem odprem. Tisti ima črn ključ, vzamem s črnim. Oni drugi je liberalen, v redu moram z liberalnim. Ker to mi daje možnost razumevanja. In zato me potem tisti, ki mi je to pošteno povedal, ne prinaša naokoli, me ne uniformira. In ko jaz prespim, spravi, imam nekaj časa, postane podatek, ki mi ga je on postavil, del mojega pogleda na mojo stvarnost. To delajo mediji. Veste, vsak dan, tisti, ki imate časopis vsak dan, mi smo imeli same liberalne časopise. Nikoli drugih, dnevnike mislim. Ne? To je vsak dan kapljica liberalizma ali pa strupa. Kapljica, ne? Kakor pač, če kupiš rumen cajten, ki jaz nikoli ne rečem, da se ga bere, ampak se ga gleda, ker ga odpreš, pa si že končal. Ne? Vidiš tam. No, torej, na koncu samo še gledaš, pa nič ne razumeš. Ne? Na sredini je vedno dekle, ki je pomankljivo oblečeno, ne? To je vedno tam del tega, ne? In to ostane v slika. To ostane v tvoji sliki in potem rumeno gledaš na svet, če tako rečem, ampak ne razumeš. No? Torej, časopisi so zelo pomembni, težko je spremeniti časopis, ne? To skoraj ne gre, tisti, ki je zrastel ob dnevniku gor, skor gotov ne bo začel dela brati. Doma. V službi že. In obratno. S časopisom se rodiš, skoraj da z njim umreš. Razen, če časopis umre. Mi, kar pomnim, doma je vedno isti časopis. In če dobim drugega v roki, ga ne morem, kaj je to? Ni naš časopis. Ne? To je isto. Ne? Tisti, ki torej, imajo veliko moč na našo miselnost. Na našo mišljenje. Informacija je v vseh časopisih ista. Nesreča ta pa ta, tukaj pa tukaj. Ampak koliko nabijajo, se spomnite, smo imeli zastoje na avtoceste, pa je bil Janša kriv. Halo? Ne? Tako so nas pitali. In ljudje smo tako govorili. Ne? In vsak dan. Danes je vse lepo. Večjega raja kot Slovenija ni. Pa imate davk na mizi doma. Ne? Razumete? Vete, tukaj je treba biti pošten, pa nismo. Gospod Hočevar, kaj ste imeli pred očmi, ko ste pisali o dogajanju, o problemih iz kraja, v katerem ste bili dopisnik, torej Latinske Amerike ali pa Rimu? Kaj ste imeli pred očmi, ko ste pač ustvarjali nek prispevek, članek? V bistvu svojega gledalca ali svojega bralca, jaz sem bil pač televizija, radio in časnik. Včasih smo za vse naenkrat delali. Ja, tisto stvarnost si pač poskušal najprej razumeti in potem predstaviti tako, da te bo tvoj gledalec, tvoj bralec, tvoj poslušalec razumel in skušal razumeti seveda tudi, kar se tam dogaja. Ne? Moram reči, da tega je v tem globaliziranem času in globaliziranem svetu vedno manj, vedno bolj so uniformirane novice, to, kar je prej že gospod Poznič rekel, ampak je vse eno iz katerega področja. Ne? Vse se več ali manj uniformira s temi agencijskimi novicami velikimi in predvsem s tem ameriškim pogledom CNN-ovskim, ki ga seveda kopirajo vsi, ne, tudi pri nas.
In je tega neposrednega stika med dopisnikom, ki jih tudi ni več. Se smo ukinili dopisništvo. STA je imel dopisništvo, ki nima več delo, nima več dopisništv, ker zato ni več denarja. Jaz sem v Rimu gledal, so ugotavljali prijatelji, ne, da so recimo nekoč druščina vatikanistov je bila razmeroma velika in bom rekel močna, kot so temu rekli, ampak dan danes, to so mi pravili zlasti španski prijatelji, ki so bili predstavniki za tisk, ne vem, ali od Opusa, ali od tega ali unga, ampak ki se res zastopijo, ne govorimo o predstavnikih za tisk, o katerih smo prej govorili, takih te pravi govorim, ki smo dobro sodelovali tam, ne, in je rekel Majduni prav, a veš, namest tistega prejšnjega, ne, ki je res vedel in si mu pol besede povedal, pa sta se zastopila, prav so zdaj žene od nekoga, ki tam delajo, pa doma, ki kuha, pa še nekaj napiše, ali možje od kakšne funkcionarke, ne, zelo pada, nivo izjemno pada, povsod. Ne? To se pravi, zdaj tega poročanja, da gledajo na to, kaj bo tvoj bravc mislil, ne? O stvari, ki je ti sicer ne poznaš, ampak v njej pišeš, tega je zmeri več, te pravi ga pa zmeri manj. Jaz se bojim, da bo tako tudi pri naših notranjih mrežah, ker denarja ni več. Ne? In zdaj ti bo pač poročal, jaz vidim, ne vem, moj sin je urednik športne redakcije, on nima več nobenega dopisnika na terenu, razen samo po telefonu še koga, ki ga pozna. Ne? Jaz se bojim, da bomo vedno manj imeli prilike razmišljati o tem, koga imamo pred očmi, ko o čem poročamo, ker je kot je tudi gospod Podnič rekel, vse je zmeri isto, ne? O vseh stvarih, ne? In to je ta ameriški pristop, ki nas počas duši, ne? Povezan z evropsko krizo, mi sicer mi se delamo, da je kriza sam pred nas, ne? Kriza je v Evropi, samo da mi zmeri manj vidimo čez svoje planke. Ne? Italija je recimo, bolj jo poznamo drugih, v resnici hujši krizi kot mi, ne? Pa naj bo moralna, politična ali pa gospodarska, pa mi moramo svojo živeti, pa je svoje ven pridati. Gospa Štrukelj, kakšno je vaše mnenje na to tematiko, problem? Ja, dejansko ta, kako bi rekla, uniformiranost poročanja je eden velikih problemov, ne? Ker dejansko dopisnike nadomešča internet, ne, se pravi, veliko zunanje političnih novic se kar po internetu naredi, ne, nimaš več živega stika, ne vem, z predstavniki, ne vem, vlade v Italiji, ne vem, z neposredno udeležbo na novinarskih konferencah in to sigurno prinaša en manko v sami kvaliteti, ne, informacij. Po drugi strani je pa morda nekaj, česar se danes nismo še dotaknili, pa ta državljansko novinarstvo. Ne, se pravi to, da je pa splet ponudil možnost tudi nekomu, ki morda nikoli ne bi lahko tudi svojih prispevkov pisal ali pa objavljal, ne, če zdaj pustimo ob strani te forume, o katerih smo že rekli. In tudi to, a ne, je nekaj, kar morda ni tako nezanemarljivo, a ne, v nekem prispevku k oblikovanju v končni fazi tudi raznolikosti, a ne, medijskega prostora. Je pa tako, a ne, da jaz imam rada zahtevne bralce, a ne, in uporabnike, torej take, ki ne preberejo samo enega časopisa, ampak preberejo še tednik, pa drug tednik, pa še drug časopis, pa še na splet grejo, pa tudi mogoče kakšno televizijsko, ja, ker recimo, če pogledamo, ne, vse te kakovostne revije, Gospodarski vestnik, Razgledi, to so se vse ukinile, ker ni bilo več bralcev. Danes podatki kažejo recimo, da imamo ljudje, ne vem, nekaj minut, da se seznanimo z informacijami in to ni več prostor za poglobljeno informacijo. To so te instanta, ne. In zdaj,
če nekako zaokrožimo, smo spred pri trgu, pa pri lastnikih, pa pri, ne vem, dobičkih in tako naprej. Novinarstvo je pač očitno samo ena od gospodarskih vej več. Ta njena družbena funkcija počasi zahaja, recimo, ne. Gospa Dorniš? Ja, jaz mislim, da za lokalni medij ali pa za en tak časopis, kot je Dolenjski list, da stoji in pade z dopisniki oziroma novinarji. Da si predstavljate, da dobite domov, ne, lokalni časopis, pa da nima več novinarjev in da bo samo nekdo sestavil iz sporočil za javnost. Mislim, da ga potem tudi dolgo ne bojo prebirali. Državljansko novinarstvo, o tem se veliko govori, se razvija, ampak jaz sem do teh stvari kritična. Državljansko novinarstvo je po eni strani lahko lepa stvar, se pravi, vsakdo lahko prispeva, napiše. Je pa to tudi prostor za najeto novinarstvo. Za takšne in drugačne pisce, ponavadi so pisci z interesi, tako kot se tudi na časopise obračajo največkrat ljudje za določenimi interesi. Zato nekateri strokovnjaki opozarjajo na, da se zna zgoditi v bistvu v izobilju informacij pomankanje novic. To pa zna vpliva tudi na demokratični deficit. Se pravi, bo težje se bo odločati o stvarih, ki vplivajo na naše življenje. Morda preveč črno gledam na to, ampak kaj je novinar? Smo spet tam, ne? Nekdo, ki naj bi v interesu bravca oziroma civilne družbe spraševal in raziskoval in poskušal priti do informacij. Ne v interesu kapitala, ne v interesu politike, zdaj sicer govorimo o idealnem novinarju, ampak vendarle pravi novinar mora delati s srcem in za javnost. Tako da vse te spremembe, ki se dogajajo v družbi, tudi na področju medijev, bodo imele določene posledice. Splet nam je sicer ponudil priložnost komentiranja, skratka, tudi nekateri so pričakovali, da nam bo dal več, ker bo vsakdo imel možnost povedati, ampak ali je to res? Tudi tam se dogajajo takšne in drugačne zlorabe in izkoriščanja. Najlepša hvala. Če ni kakšnih drugih vprašanj iz občinstva, še je gospoda, prosimo za mikrofon, da bo še eden od... Izvolite, gospod. Dobro večer. Dobro večer. Torej, mene zanima, kako vidite vi raziskovalno novinarstvo. Kajte raziskovalno novinarstvo se da uporabiti tako ali drugače. Torej, zavisi, kdo naroči tega raziskovalnega novinarja in s kakšnim namenom. Tukaj se mi zdi, da so možne zlorabe, ali je pa možno priti do tistih resnic, ki jih pravzaprav mi želimo, ker vemo, da skozi medije so resnice zelo dostkrat takšne, ki jih lahko verjamemo, ki jim lahko verjamemo, ali pa tudi ne. Ja, jaz mislim, da ste to že zelo dobro povedali, ne? Jaz mislim, da v Sloveniji je malo raziskovalnega novinarstva, tega res pravega, da večinoma gre za, pa nočem delati nobenemu krivice, ker imamo nekaj dobrih raziskovalnih novinarjev, ampak velikokrat je tako, da so novinarjem pač posredovani enostransko določeni, ne vem, viri, dokumenti in potem se, bom rekla, pelje samo ena plat zgodbe, a ne? In ko se recimo ta dotok informacij ustavi, se tudi zgodba konča, ne? In to ni pravo raziskovalno novinarstvo. Je pa za tako vrsto novinarstva potrebno, bom rekla, veliko časa, tudi kar nekaj virov finančnih, ne, če se hočeš iti res pravo raziskovalno novinarstvo, pa tudi neka zrelost, ne, medijskega prostora, da te takoj ne obtožijo, da delaš za eno ali pa za drugo stran, če razkriješ neko zgodbo, ne.
Tega mislim, si pravim, da bi tudi v Sloveniji bilo dobro, če bi imeli več res pravega raziskovalnega novinarstva. Je pa seveda zdaj drugo vprašanje, koliko so mediji sposobni omogočiti svojim najboljšim novinarjem, da se to gredo, a ne? Torej, jaz mislim, da v Sloveniji ni medija, ki ima toliko denarja, da bi resnično plačal novinarja ali ekipo novinarjev, ki bi se šla tako novinarstvo. Ne? Tega, imeli smo eno obdobje, zlasti na delu je bilo to, so bile skupinice novinarjev, za katere smo celo nekaj časa mislili, da so res raziskovalni. To je to, kar je rekla kolegica. Enostavno to nekdo vodi, ponavadi tisti, ki vodi to ekipo. Ne? In ne, tega pri nas ni. To so lahko v Ameriki naredili, recimo, ko so vrgli Nixona, ne? Ampak tisti, ki je vrgel Nixona, je seveda vedel, kaj dela in je milijone plačal za to, da sta te dva novinarja se delala, da sta vse zbrčkala v resnic, so ju pa vodili tako malo za nos do konca, dokler nista vrgla Nixona. Ne? Mislim, da je pri nas to zelo podoben, sam da je na nižji ravni. Hvala lepa, bi želel še kdo na to vprašanje odgovoriti, sicer bi vas, spoštovani gostje, za konec vprašala še po eni stvari, morda sklepna razmišljanja, gospa Jožica Dorniš, kje vidite vi vrednoto, če lahko tako rečemo, da je to vrednota služenja javnemu interesu, torej služenje javnemu interesu v prihodnosti v slovenskih medijih. Kje vidite to vrednoto? Kako jo vidite? Ne smemo odnehati, ker potem odnehamo tudi kot družba. In ni res, da so vsi mediji, pa da je vse za nič. Morda bi morali bolj izpostaviti stvari, ki so dobre. Poznam precej kolegov novinarjev, ki so z dušo in srcem novinarji. In upam, da bojo lahko to svoje delo še opravljali. Je pa težko, če, mislim, ponavadi imamo družine in jih je treba preživljati in zato rabimo tudi denar, če je zato slabo plačan nekdo ali pa še šikaniran in da ne rečem še kaj drugega. Bravci pa lahko največ, oziroma poslušalci občinstvo pa lahko največ naredi tako, da v bistvu spremlja tisto, kar je res vredno, kar si zasluži pozornost in da tudi sodeluje z medijem. Jaz se spomnim, da v svojem urednikovanju, v vsem tem času, sem bila zelo vesela pobude ljudi in tudi puščala zelo odprt prostor za pisma bravcev. Vem, da je bil dostkrat komentar, da pri drugih medijih to tako ne gre. Meni se je zdelo to vrednota, da lahko pove tudi nekdo, ki razmišlja drugače. Seveda, da pove na kulturen način, ne z žaljivkami in da je po to, kar misli, podpisan, tako kot mora biti podpisan novinar ali urednik. Hvala, gospod Andrej Marko Voznič. Kje vi vidite vrednoto služenja javnemu interesu v prihodnosti? Ja, to je kaj javni interes, se moramo še zmeniti, ker je zame to nekaj drugega kot za neko večinski del, ne, ki ima v menih največ glasov. To je prva stvar. Torej, mi se moramo vsi prizadevati za resnico. Zunaj resnice je imel lepo predavanje za katoliške novinarje, pater Branko Cesnik, ne bi smelo biti novinarstva, ampak tudi ne bi smelo biti življenja. Mi, kadar lažemo, sami sebi žagamo vejo, na kateri sedimo. To je prvo. Drugič, delo naj bo dobro opravljeno, ne glede na plačilo. Vsi delamo za to in od tega živimo. Nekje moramo, da se preživljamo. Ampak za nas ne sme biti najbolj pomembno to, kakšna je plača, ki je vedno preniska za tistega, ki jo prejme in previsoka za tistega, ki jo daje. Redko, ki je sta oba zadovoljna. To je ena izmed stvari, ki je povsod po svetu ista. Ne? Torej, delo naj bo dobro opravljeno. In če je nekdo z srcem stvar, tudi novinar, potem
naj tudi kaj naredi iz te strasti. Naj ga žene tisto, kaj, resnica, tam sem videl nekaj, kar delajo narobe in hočejo skriti, bom objavil. Ha, v Sloveniji je odvisno, koga hočeš blatiti. No, oziroma, koga hočeš razkrinkrat boljše. Koga hočeš nekako mu izpolniti dolžnost vesti. In mi nimamo uravnoteženega prostora, da bi lahko, ker to je pa tako, našim ne bom objavil. Tudi v družini niso. So morali v dnevniku objaviti. In pa smo mi. No, dnevnik pa ne bo objavil svojih. V družini pa ne bodo, ker je to mičkena. Ne? Se pravi, če je uravnoteženo, objavljaš pravzaprav v tiste skupini, ki je proti ali pa na onih mregu, za to, da se potem stvar v javnost spravi. In tu Slovenija resnično ni nič drugače kot Socialistična republika Slovenija ali pa SFRJ ali pa Ljudska republika Jugoslavija in kar je to bilo v tisti titoistični kontinuiteti in totalitarizmu. Nimamo kje objaviti. Če nočejo, ne bodo objavili. Pa imamo masla na glavi toliko, da kot v Sloveniji vsi vse vemo drug o drugem, ker je majhna, ne, pa malo lahko dokažemo drug drugemu. Ker se ostavimo pri govoricah. Torej, resnica, tudi pogum, kdaj, kako občudujemo človeka, ki je pogumen, ker je tudi pripravljen izgubiti službo za to. Takega poguma manjka povsod. In potem delati na tem, da bi se naš medijski prostor uravnotežil, da bi imeli možnost, da zadihamo po teh kriterijih. Hvala lepa. Samo trenutek, da vam prinesemo mikrofon, da se... Ampak res, ker počasi zaključujemo, bi vas prosila, če ste kratki. Hvala. Mislim, da je prižgano, je. Jože Krašna, Šendeneja. Jaz pravzaprav ne, da bi hotel biti kritičen do gospoda Pozniča, ravno obratno, pohvalil bi ga rad. On je začel, če se spomnite, prvi njegov dialog je bil, da je rekel, slovensko novinarstvo oziroma slovenski mediji so kot velika rdeča površina, na kateri so sem pa tja kakšna majhna svetla pika. To se pravi, tukaj je dal meni jasno vedeti, pravzaprav predstavu, da stvari niso na mestu tako, kot bi mogli biti. In zdaj se je ponovno glasil, ko je rekel, zelo pomembno stvar je povedal, da mora biti v novinarstvu resnica in resnica in še enkrat resnica. To je tisto bistvo. Mi pa v Sloveniji, moramo se, jaz sem bolj hočem biti kritičen, kot pa da bi kakšno vprašanje postavil. Pravim, slovensko novinarstvo je še vedno 95% ali pa še več, to govorim malo tako od oka, ampak hočem poudariti to, da je pretežno rdeče, pretežno indoktrinirano z politiko, ki je nastala na FDV-ju in tako naprej. Skratka, nekdo, ki pride od zunaj in nekdo, ki je lahko malo drugače komentira. Se upravičujem, ampak to je tako je moje razmišljanje in ne morem drugače, kot tako, da to rečem. Za na konc bi pa še komentiral oziroma citiral doktor Huberta Požarnika, ki je rekel, namreč, hočem še to povedati, mediji so, iz medijev nastane razmišljanje ljudi. Kukor mediji pišejo, kukor mediji predstavljajo, kukor mediji prezentirajo, tako ljudje razmišljajo. To je dejstvo. In posledice tega imamo pa tole. Tisti, ki mislijo, da so preveč pametni in moralni, da bi se politično angažirali, naj se spomnijo opozorila Sokrata, da bodo kaznovani s tem, da jim bodo vladali ljudje, ki so bolj neumni in pokvarjeni od njih. Toliko sem hotel povedati. Hvala lepa. Dobro, hvala tudi za vaše kritično razmišljanje. Seveda vsako mnenje je dobrodošlo. Gospod Tone Hočevar, k
Kako pa, kje vi vidite prihodnost javnega interesa v slovenskih medijih? Papež Frančišek je pred parimi dnevi lepo rekel, odrecite se intrigam, opravljanju in vsemu še njih 10 podobnih stvari je naštel. On je sicer govoril kardinalom, ki jim je to učitel, mislim pa, da to velja pa za vse nas, ne samo za kardinale, tudi za novinarje, ampak tudi za vse Slovence. Ne? Bilo je zelo boleče za kardinale, mislim pa, da bi morali to vsi vzeti kot kritiko, a ne? Ne samo kardinali, tudi čist navadni smrtniki, tudi župniki, tudi novinarji, pa bomo lep živeli. Jaz sem malo navijač papeža Frančiška, vem, da ga namarajo zelo, danes sem bral Ricardija, tega ustanovitelja in voditelja skupnosti svetega Egidija, ki pravi, da še noben papež ni imel toliko nasprotnikov, kot jih ima ta. Ampak jaz mislim, da ga velja poslušati, ko pravi, odrečte se ogovarjanju, intrigam, potikanjem, ne? In vzemo to zase, ne za kardinale. Upajmo, da je to papeževo mnenje in povabilo slišal velik, širok krog ljudi. Gospa Barbara Štrukelj, še vaše sklepno razmišljanje o prihodnosti javnega interesa v slovenskih medijih. Ja, jaz mislim, da tudi, ne vem, na vse zadnje nivo medsebojnega dialoga, tudi v medijih in o medijih, no, tako bom rekla, v medijih in o medijih je tisto, kar zahteva in kar je nujno tudi v Sloveniji, da dosežemo. Ne. Gospodu, ki je prej predstavil svoje razmišljanje, a ne, meni se zdi to popolnoma spoštovanja vredno razmišljanje, če bi šli pa zdaj na ulico, pa koga vprašali, bi imel mogoče nasprotno, ampak jaz mislim, da s tem se moramo naučiti živeti, a ne, in tudi se medsebojno, ne vem, razumeti, če lahko tako rečem, a ne. Dejstvo pa je, a ne, da kakovostna novinarska informacija je tisto, kar je na vse zadnje poslanstvo nas novinarjev, a ne, in na drugi strani pa tudi vaše kritiško oko kot bralcev, a ne, to, kar je tudi gospa Jožica rekla, a ne, ne biti tiho, a ne, oglasiti se, zahteva dodatno informacijo, tudi mogoče opozoriti na kaj. Ta interakcija, a ne, je zelo pomembna, sploh pa v teh časih, ko nam tehnika in tehnologija omogoča še hitrejši, še manj zamika, a ne, v tem odzivu, mislim, da jo velja izkoristiti, a ne, ker kdor dela, se tudi moti, a ne, in tudi mi novinarji včasih kaj svalimo. Imamo pa zato pozorne bralce. Tako naj s temi zaključnimi mislimi tudi sklenemo tokratno okroglo mizo Radija Ognjišče o podobi Slovenije v medijih. Hvala vam, spoštovani gostje, sogovorniki, za vaše za sodelovanje in za to, da ste podelili svoje izkušnje z nami, z obiskovalci in pa poslušalci. Hvala tudi vam, spoštovano občinstvo, za sodelovanje in za pozornost ter hvala tudi poslušalcem pred radijskimi sprejemniki. Lep večer še naprej vam želimo.